Novi Renault Espace je opremljen samodejno glavno klimatsko napravo za sedeže v prvi in drugi vrsti. Za sedeže v tretji vrsti je na voljo dodatna klimatska naprava zračne, ki v dvojni pločevini zadnje vogalne stene, odvisno od izvedenke. Upravljalni gumb za klimatsko napravo je za osrednjo konzolo. Izberete lahko med samodejnim in hitrim načinom ali spreminjate pretok zraka.